Koronavirusi so v živalskem svetu zelo razširjeni. Netopirji so ena redkih vrst, ki zaradi njih ne zbolijo. Večina koronavirusov je namreč za druge živalske vrste patogenih. Pri ljubiteljskih in gospodarskih živalih je vzrok predvsem za gastrointestinalna in respiratorna obolenja. Pri prašičih to vrstna obolenja povzroča kar 6 koronavirusov. Vsi virusi, ki jih najdemo pri prašiču, izvirajo iz drugih živalskih vrst. Tako iz netopirjev, glodavcev, goveda, kot tudi iz ptic. V 30-ih letih prejšnjega stoletja smo odkrili prvi koronavirus pri živalih. To je bil virus kužnega bronhitisa pri perutnini. Kako so se živali okužile z njim, ni znano. Virus je povzročil veliko gospodarsko škodo. Z različnimi sevi se občasno pojavlja še danes. Pri kokoših povzroča respiratorno obolenje, drisko in padec nesnosti. Za človeka pa ni nevaren. Cepivom uspešno ščitimo živali pred boleznijo, kar pomeni, da po okužbi z virusom živali ne zbolijo. Vendar se živali vseeno okužijo in v določeni meri tudi virus izločajo. Zaradi tega je potrebno cepiti vse živali na področju z intenzivnimi rejami perutnine. Do izbruha SARS-a leta 2003 prenosa koronavirusa v živali na ljudi nismo poznali. Čeprav sta vsaj 2 koronavirusa razsajala že mnogo prej. Med ljudmi krožijo 4 koronavirusi z zoonotičnim izvorom, ki navadno povzročajo prehladna obolenja. Za 2 se domneva, da izvirata iz netopirjev oziroma glodavcev, kjer naj bi šlo za direkten prehod. Pri drugih 2 pa se domneva, da izvirajo iz netopirjev z vmesnim gostiteljem južnoameriško kamelo oziroma iz glodavcev z vmesnim gostiteljem govedom. Tako da pojav SARS-a, MERS-a in SARS-a 2 pri ljudeh v širšem pogledu dogajanja koronavirusov pri živalih in dosedanjih okužb z koronavirusi ljudi ni pravzaprav nič nenavadnega. Koronavirus SARS pri ljudeh povzroča hud akutni respiratorni sindrom. Prvič so ga odkrili na Kitajskem leta 2003. Bolezen se je razširila v več kot 20 držav po svetu. Poročali so o več kot 8000 primerih. 800 ljudi je zaradi SARS-a umrlo. Od leta 2004 pa ni bilo prijavljenega nobenega primera. SARS izvira iz netopirjev, vendar je za prenos na človeka potreben umestni mesojedi gostitelj, kot sta cibetovka ali rakun. Stiki ljudi s tovrstnimi živalmi so precej omejeni. Še bolj so omejeni stiki z netopirji, tako da je možnost prehoda takega virusa majhna. SARS-om okužena oseba virus širi naprej šele potem, ko razvije klinične znake bolezni. Zato so največ tovrstnih okužb našteli v bolnišnicah. SARS se trenutno med ljudmi ne pojavlja. To pa ne pomeni, da ponoven pojav okužb s tem virusom ni mogoč. Cepiva proti SARS-u ni. O koronavirusu MERS, ki povzroča bližnjevzhodni respiratorni sindrom, so prvič poročali v Saudski Arabiji leta 2012. Ima višjo stopnjo umrljivosti kot SARS. Do danes je bilo približno 2500 laboratorijsko potrjenih primerov okužb, ki so se večinoma prenesle z človeka na človeka. Več kot tretjina je bila usodnih. Gre pa za to, da je povzročitelj ravno tako beta koronavirus, ki naj bi izviral iz netopirjev, vendar je že pred več kot 30 leti prešel na enogrbe kamele, pri katerih povzroča zelo blago respiratorno obolenje. In te kamele predstavljajo potem glavni vir okužbe za ljudi. Okužbe z MERS-om se še vedno pojavljajo, predvsem pri ljudeh, ki so v stiku s kamelami. Tako kot pri SARS-u, tudi z MERS-om okuženi človek okuži drugega človeka, šele ko razvije klinične znake bolezni. Kljub visoki smrtnosti je okužb razmeroma malo. Zato tudi proti MERS-u nimamo cepiva. Proti MERS-u bi bile 2 možnosti zaščite, tako zaščita kamel in bi s tem preprečili okužbe kamel in prihod na ljudi, kot zaščita s cepivom ljudi, ki so v pogostih stikih s kamelami. Najhujši respiratorni sindrom do zdaj, znan kot COVID-19, je povzročil koronavirus SARS-2. Število okuženih še vedno narašča, prav tako število umrlih po vsem svetu.